Smučari, smučarke, zimska sezona se približuje, zato bi ti rad pokazal tri ful uporabne vaje, ki jih vključi v svoj trening, zato da boš z njimi zavaroval kolena, imel več stabilnosti, pa hkrati tudi na konc koncev več užitkov na belih strminah. Kako vaje naredimo? Prva vaja je spuščanje na eni nogi v počep na klopco, to lahko delaš tudi na doma, seveda pomeni, da delaš na samem stolu ali kakorkoli. Roke daš pred sabo in se kontrolirano počasi spuščaš v spodnji položaj. Nogo priključiš in se dvigneš nazaj gor. Torej, roko daš pred sabo, počasi se spuščaš v spodnji položaj, priključiš in se dvigneš. To narediš 6 ponovitev leva, 6 ponovitev desna. Druga vaja je držanje v izpadnem koraku. Se pravi, roke daš pred sabo in se spustiš v spodnji položaj in držiš med 5 in 10 sekundami. In se potem zravnaš, dvigneš nazaj gor. Narediš 6 do 8 ponovitev ena noga, 6 do 8 ponovitev druga. Zadnja vaja, dvig bokov, katerega narediš 6 do 10 ponovitev, isti sistem, dvigneš in držiš v zgornjem položaju 10 sekund in se spustiš nazaj dol. Še enkrat pokažem, dvigneš, pritiskaš pete proti tlom, čutiti moraš zadnje lože, zadnico, držiš 10 sekund in se počasi spustiš dol. Torej, da ponovimo, tri vaje, spuščanje na eni nogi, izpadni korak, dvig bokov, skupno število krogov 3 do 5, tisti manj pripravljeni malo manj, tisti bolj več in zelo priporočam, da ta trening naredite vsaj dvakrat, celo ne trikrat na teden, za kakšnim dnevnim premorom v mest in boste videli, koliko več stabilnosti, moči, pa več užitkov boste imeli na belih strminah. Evo, če imaš kakšno vprašanje, napiši v komentar in uspešno ti želim. Uživaj, čau, čau!